Nova žrtev. Kaj pa če še kakšno sliko objavim? O, ja, dobra ideja. Alo, nekaj mi se objavila. O moj bog. Duša objavila. Ja, kaj gremo rešiti, vprašaj? Ja. Joj. Dama Duša, kaj ti objavljaš na Instagram? Oj, nič! Jaz tega nisem objavila. Ja, kdo pa te je objavila? Ja, objavila na sreča že, kaj gremo. Ja, Duša, to boš probala, da ti nešče popravi, ne? Ja, poznam to osebo. Kaj pa zdaj? To se lahko zgodilo vsak dan v življenju. Uporabite prava gesla. In bodite previdni.